France, kako je bilo, ko si bil prvič v najdeni jami? No, tega je 49 let, pa še par mesecev, to se pravi, da najbrž niso spomini hudo popolni. Če tako povem, par vtisov. Morala je bila več kot na višku, ne? To je bilo ravno takrat, ko se je prebila pasaža in vsi so bili čisto, bi rekel, pijani od navdušenja. Mogoče zanimivost, zelo mi je stalo v spominu, pasaža bila tako oska, pa tako mehna še, da so morali vse žepov ven pobrati, ruzake izprazniti, potem sapo spustiti, pa si se nekako skozi pretaknil, ker drugače pa ne bi šlo in bo hvala bi vdihnil, ker pa te zablokiralo noter. To mi je hudo v spominu. Potem spodaj seveda raziskovali smo takrat konglomeratno dvorano, z metodo, da sva gor norela po tistem pobočju še spolnem, pa kar odpiralo se je, skratka, bilo je enkratno doživetje odkrivanja, no. In se je treba pošteno povedati, mi smo šli v jamo v soboto zvečer, v nedelo zvečer smo se pa vračali, smo bliže predvsej povoženi. In meni je bilo na baldehinu recimo grozno, čeprav danes pomislim, zato ne znanja, ker nisem oprezata ne, in me je priščipnil ob steno in potem seveda nisem vedel, kako naprej in kako nazaj. Ne, in potem nekako Tomaš dol se do mene obzajlo, me je malo oblelo, no pa je pa šlo. Gremo, gremo! Gremo! Opala! Dobre, se gre. Tako rekoč si že dol. Kar potegnem še malo štrika. Okay. Metod, kako je bilo, ko si bil prvič v najdeni jami? To je zdaj že kar daleč nazaj. Danes je Francelj povedal, da je bilo to skoraj 50 let, ne, 62. leta. Takrat je bila to ena sicer perspektivna jama, ki je bila pa sam pravzaprav par sto metrov dolga. To je bil ta vhodni del. Na koncu tega vhodnega dela spodaj, približno 100 metrov globine, je bila pa Radečkova pasaža. Ne se imenuje Radečkova, ker je on prekopil. No in takrat, ko smo prvič šli tle noter, smo šli do te pasaže in jo začeli kopati, oziroma kopali so jo že prej, no, mi smo pa nadaljevali to delo, ne. Ker sem bil takrat še mlad, jamar, neizkušen, moram reči, da je tudi tole brezno, ki na vsakega novinca naredi, zelo impresivno tisto dname naredil. Tudi oprema je bila takrat čez drugačna kot danes, nismo imeli čelnih, ker bitko smo mogli v rokah nositi na lojtrah in tako naprej. Tako da je že takrat naredila name lepo tisto. Kateri letni čas je pa bil? Ja, če se prav spomnim, je bilo to spomladi. Uh-huh. Smo? Smo. Dobro. Daj, tukaj nam je zelo dobro potrebno. Na to tem. Na to tem. Na to tem. Na to tem. To je to. Kul. Tako, kul, kul. Daj, že vidiš, kako me se spomnim, da prijetno. Kako je bilo, Gregor, ki si bil v najdeni jami? Ali prvič ali drugič? Ja, po moje je bilo to drugič, leta 78. Smo bili s Sabolekom, pa ne spomnim se, kdo je bil še zraven, ma nas je bilo, pa če Belson je bil, pa mogoče bil še kdo. In smo šli v Sulčevo dvorano plezati en kamin. Cel dan smo motali gor, pa dol, pa pol ti splezali, pa nazaj dol, pa smo se ven odpravili, pa mislim, da malce nismo imeli nad sabo, ne, in pa smo bili že precej zmahani, ker smo po enih desetih urah prišli do baldahina, jaz se zaletim na lojtre,
ni problem, brez varovanja in me po petih metrih pod baldahinom navije k prasta. Jedva še zlezem dol po lojtrah. Pridem na poden, ok, mal počivam, čakam, da še ostali pridejo, sem rekel, dobro, zdaj sem se že spočil, gremo še enkrat. Zlezem gor, me navije še bolj, spet brez varovanja. In pol plezam. Kako to misliš, da te je navijel? Ja, v roke. A ja, v roke, nisem mogel več z rokami. Tako, da nisem mogel več gor lest, me je navijel v roke in potem zlezem ene tri špruncelne dol, štir, potem me še bolj navija in pol nisem mogel več in sem se enostavno spustil in sem cepnil dol, k hruška. Na srečo si nisem nič naredil, ne, ker sem ene tri, štir metre obrisil. No in potem sem videl, da je pa situacija resna, tako da sem pol tam počival, pol je šel Sabolek naprej, je pripravil štrk, da sem bil varvan, no in pol v tretjem poskusu sem pa normalno zlezel. Po pa pridemo ven, avtomobilov ni bilo, ta zadnji vlak je odpeljal, 12 ali pa 15 ur je bilo min in smo šli mi peš v Fokatec. Logatec. Ja. Logatec, ja. Pardon. No in v Logacu ne vemo, kva bi, ura polnoč in gremo mi na policijsko postajo. Kaj pa bi, fantje, prav policaj? Ja, mi bi pa sam telefonirali domov, če lahko, da povemo, da smo živi, ampak da nas danes ne bo domov. No in pol je policaj dovolil, da smo telefonirali in naredimo to in potem se pred Krpanom najdemo ene papirje pa kartone in se pred Krpanom uležemo in čakamo na prvo avtobus, ko bo zjutraj pripeljal, ne vem, šestih ali kdaj, delavski. Na kar se ob enih dveh ponoči moj foter prav počas prikočijaži in nas najde tam speče ob cesti. Kaj pa imel za en avto? Klev je k Mađar. Imel je pa unga NSU Princ. Princ, to je letelka strija. 1200 zračno hlajeni in se fotel počas prkočijaži, kovne, kamadžar. Kva mi niste povedali najprej, kva mi niste povedali, kje boste spali, a ne? Ja, se nismo vedeli, ne? In potem, da je sretno, če mora ustati, pa šel po nas, ne? Čeprav ga ni noben poklical, to je bila njegova vola. Ja, no, pač fotel, ka fotel, kaj če. Dobro, da imaš fotel, kaj bo že. Ja, sej, če ne bi ne bilo. Ja. In to je to. Najde na 78. Zrastuje. Koliko še manjka, da se bo spojil tole? Ja, tokle. Koliko? Koliko ti velik? Ja, kdaj je bilo to model, se ne, 15 let nazaj, ne? Ne, ne. Kaj je bilo pred, 15, pred 10 leti? Ja, vmes je šla tale. A vmes je šla palčka? Ja, zdaj je, ja, zdaj je pol centimetra, ne gre. Ne, to ne verjamem. Ne. Ne, to je šele. Kako so ti kamni sem prišli? Ja, po moje je tukaj le včasih tekla reka in da so tole protniki in ki jih je, reka prinesla, pa se je podmaknila, šla po svoje, kamni so ostali tukaj in jih je Siga zdaj oblila in jih je zlepla, tako da so tako zelo trdno skupaj zlepljeni. Pa dejte paziti, da ne bote preveč usrali ta čoven. Čoven, a ne moš li not pa? Ne, ne, veš kaj je problem. Kaj? To preč glavno tudi ne vem nes, ne? Ja, veš koliko je težko, res? Ne, no, pa bomo tako mu drugo ne vem. Ja, pa kdite bo še noč školi? Najbolj pa, če boste denar, če ne bi ljudje donesemo. Pa da se bi bo prejeli dva. Na tri, ne? Lahko trakove naredimo iz tega, veš? Ja, da se je enakomerno stelimo. A si je navezal na polovico, ne si? Ja, sem, ja. Ampak sem na enem koncu. Aj, dobro. A si je škoda, se zvuje zvrdo? Vsi škoda, se zvuče zelo počal. To. Aj,
se že dolg časa pumpa. Si moram pumpa štumiti. Nobena pumpa, tudi dobro ne pumpa, ko moja pumpa pumpa. No, kaj? Levo pumpa. Levo pumpa. Ti pa se sploh ne premakne, veš? Se to ne skrbi, da je ta blat men pobere. Ja, tudi je na svojo. Kukna se. Kako je ti šlo, koža pa zelene? Pa in čovn pa reka. Ja? Tri vožne. Kakšne lepe kapljice. Učinjenica, vsake čudite to posotu. Ja, ampak voda ne teče, ki je vpripadlo do rano. Ne, ne, ne. Kam pa tle teče voda? Jaz sem z Ljubljanco. Ne, tle le čist. Ne, teče pa v ramo 4, pa pol naprej v Bečevo. To štirna slav, ne? Štirna je pa v tele vodi, tam je to 15 metrov. Da nam bo ne raznesel. To je ful. Zakaj boš pa to na Ja, noter čim prej, ne? Hvala, vešen, da bo malo pa Gregor, kuč zdaj? Po svet! Ajde črt, peče ti. Pa še zajemo bo, tega. Čakajte, če bomo vrn. Ja, če mi pa ne. Jakob, dej noge noter. Noter. Mater ti, dej noter, ko zajel pa bo vse šlo v Weimar. Weimar, ja, rekli. A ti pa ne greš, čakaj. Gre, gre. Dobre, ej. Ajde, če ne tako šlo. Dobar, grem še jaz noter. Ne se gunca. Mater vam cigansko. Še zvrne se bomo, če smo dol zajbavali. Dve alenke pa modrc. Pa zelo glavno. Ajde! A ti ne greš modrc? Modrc bo tam počakl. On je brodar. Jaz sem hrab. V hrabu. Alenke se pa pelejo. Sveta v čom.
Ti spoči slako, ok? To ni kar tako, a veš. Slišim štriku, se mi slišala. A boš dal kroku malo, da vidim, kako bo to pil. To je posledišče v Krtikovi dvorani. Madonna, kako je boče. In zemlja je rodila človeka. To so izkušnja po moje živci, ki te nekaj stisne, prehodu skozi. Ti za tri krco barneš, da vam prideš kje. Bravo, Lenča. Bravo. Ti z dobro bom prišel to malo, ko smehan. Jaz sem hitro šel. Jaz sem prvi šel noč, da sem videl, kako se je. Potem pa takole, ne? Stalo, ne? V tem vratu, ne? Ne vem, kako se razlivo. Lega metoda, koliko je spreten, kar prilizuje. Kaj putih dela v žinu? Zdaj se to putih za nalaž dela. Za nalaž, za nalaž, da ni preveč enostavno. Krdej. A hitrej? Hitrej. Hitrej, ki može. Sam se noš pa pritužilo, da smo otrpali. Kdo bo to zdaj spod na ta čovan? Ti. Ja, da ste. Kdo pa je smik? Jaz. Kdo to je? Jaz. Ne, to. Pa bo suh štrik. Ne bo se moraš umeti, ko ostalo je tako in prinesi. Ne, se se črtjalo. No. Črce javo. A ne, ste prej nekaj na zlato, da zbim na tudi. Ja in, da si tudi kaj bil? Na tri krati. A nisi rekel, da boš nisi ven tole, sam da nisi na tri. Ne, te razumel, ko vzik, ko bom jaz nisi v čovem. Ja, rekel, si bom nisi v čovem, sam da se mi ni treba. Da bo sam, no, evo. Kaj ne stisni? Sam peče. Če dobiš peskavico, dobiš. Ok. Dobiš, da peskavico. Dve, ja, dva, dve peskavico. No, dam jaz. Ja, pa da vam. Dvi si odprgal, že dobro. Pa boš ti tri četrt poti nisem in poti četrt ti poti želim. Ja, veš, zato, ker jaz sem se pa mogel tam sloviti. A, ti smo žita prav tako. Svete pol vsi dol. Prav.
Pa enga bolj mehenga dej, čaki. Dobar, še enga vrš. Odlično. Že stopo dol. Za 180 stopinj si obrne na fovša, veš. No, pa neč, tudi tako boš prišla. No, bi moram da se nekaj. Pa si prehitra štrak vzel? Ne, nisi. Si že zmagala. A
Imamo tukaj le še štrice povrata, ne? Ne, ga je vzel in tot. Potegen mal štrik črt. Da ne umela zamke, a veš. Jakob, kar vanjo zlučil? Kako je bilo s tem v najdeni jami, ki je bilo kaj zanimivega? V najdeni jami se zmeraj kaj zanimivega dogaja. Različna družba, tudi taki, ki jih kdaj prvič vidimo v jami. Mogoče od vsega, od vsej tej zgodovini je pa najbolj zanimivo to, da so vsi otroci tako blatni, ki pridejo ven, da ne veš, čigav je kdo. Dobar, kar svet vanjo. V to, da jo ne boš na boljši čelava, je popadal. Alenka, zdaj ti ni več treba objemati lojtrce, lahko tudi z vrha prijemaš. Zdaj ti ne bo ušla. A to, da imaš noge, da se podrinaš iz nami? Ja. Ja. Kje je kako ti si narezal zadnost? Še malo pospeti. Tam nekje. Tam levo od Alenke, po moje. Matija, kaj je bilo kaj tazga zanimivega v najdeni, da ti je v spominu ostal? Ja, še te najbolj zanimive so bile tiste prve odprave, ko sem bil mlad, novopečen jamar, pa ko v najdeni nisem še nič vedel. In mi onkolj ni bilo jasen, kje hodimo, po kjerih delih jame, kako so rovi med sabo skup povezani, pa to. Zmeraj smo enih hordita starih sledil, ko so divjali po jami, občudvali rove in to je bilo to, kako je vse skupaj sestavljeno, pa ni bilo jasen. A pa zliti človek dobi malo občutka, pa celo načrt vidi, pa kaj, pa je pa malo drugače. Hvala. Evo ena striga. Velika. Pa dam prst zraven, da se bo videl. No pa dej. Za merilo. Čakaj, da pa ne. Kar ogromna. Pod vhodnim breznom, zelo bliz. 4 metre od vhoda. Ja, to je pajk, Meta Menardi, latinsko. Za njega je značilno, da lovi blizu vhodnih delov jam. Lepa žival. Tole je pa še gozni Lazar v dve gube zvit, tlele en meter pod vhodom. Matiček, na smeh. To. Andrej. Še en na smeh, pa smo vse narediti. Ajdi, Andrej, zdaj pa lahko, ne? Kaj sem hot reči? Eno kratko izjavo za javnost, paradajzi dobro uspevajo. Ne, prej smo se hvalili, da si bil ti suh, mi smo šli pa plavat. Kako pa kaj? Ste šli plavat? Je kopal, vsi. A vsi? Vsi.